Kmalu bo mogočen kralj, sovražniki pa sor. Toda kralj brez gribe tega ni, ta fant je čisto nor. Edinstven bom o meni le, se govorilo bo. Še vadi zvišen srepo gled, jo vem že kar močno. Aha, za enkrat še bolj klavrno zveni. Komaj čakam, ko bom kralj. Pred vami je še dolga pot, gospodič, če mislite. Vidar več naredi. Mislil sem. Vidar več odneha. Ne razumete. Vidar več odidi. Vidar več poslušaj. Pa poglejte si to. Šel bom kralj. Dorečemo nekaj stvari. Poslušati tvojih pidi kralju treba ni. Če si predstavljate kraljestvo, takšno bom odšel. Iz te službe in iz Afrike, takoj bom odletel. Ta fan povzročil pravi boškandal. Simba! Komaj čakam! Lepata. Kam spet gre, Simba? Nihaj! Ne moraš se mi skriti, Simba. Prisegal sem, da te bom varoval. Zato nekaj in obogaj. Oprostite, da vam prvotam pred nosom. Ste videli majhnega leva? Ni velik, je pa srčka. Si pojdite desno. Si pojdite levo. Se vidite, Simba, vidite, Simba.